Dobro večer vsem skupaj. Danes je namen narediti posvetitev v skupini, tako zase kot za dobro širšega okolja. Posvetitev deluje, ko je čista namera v stiku z svetim, da se izvede brezpogojno v toku krogu dajanja in prejemanja. Vabim vas k skupni telepatski meditaciji, kjer posvetitev naredimo z ritualnimi biti, ki sodelujejo z nami. Inteligenca Zemlje pozna naše stanje zavesti in se odziva z biti, ki nam pomagajo telepatsko. Tisti, ki to morda prvič slišite, naj povemo, da so to starodavna znanja obredov, ritualov, šeg, navad naših prednikov in starih kultur, ki so priklicali ustrezno priprošnjo in vokacijo, seveda v skladu z nalogo. Posvetitev izvedemo z vodeno meditacijo, ki nam je dana, ko jo skupaj izvajamo, se povežemo v skupno stanje zavesti, ki nam tako uglasi posvetitev, da se nam pridruži še dimenzija preobrazbe z Zemljo. Pri posvetitvi predlagam, da imate v mislih potenciale in enako senčno plat, za jo ozdraviti, torej svetlobo in temo skupaj v nameri. Posvetitev naj se izvaja z hvaležnostjo, torej nič forsirati, nič imeti tudi nekje to odmaknjeno in ko izrekamo med vodeno meditacijo, seveda vsak na svoj način posvetitev, dovolimo, da se že dogaja zdaj. Torej s tem potrjujemo zaupanje. Posvetitev skupaj z zavestjo Zemlje nas uglasi z celoto bivajočega in manifestira namen med meditacijo. Uživajte, ne se naprezati, dovolj si, da nas prežame skupna zavest z Zemljo in s tem dosežemo namen te naloge. Tako, vabim vas k najprej osebni uglasitvi, na ta način se osebno pripravimo. Osebna meditacija bo trajala dobrih 5 minut, potem pa pridemo na ključni del naše skupne meditacije. Kar zapremo oči. Torej osebna priprava. Prikličemo in se povežemo z lastno posvetitvijo in namero in z silami, ki nam pomagajo neba in zemlje. Najprej vdihujemo iz zemlje skozi svoje telo in izdihujemo nad glavo svetlobni tok, ki se spušča navzdol v naše polje v obliki krogle, ki nas obdaja. Vdih iz globine zemlje skozi celo telo in nad glavo se svetlobni tok spušča navzdol v obliki svetlobne krogle, ki nas obdaja. Z vsakim izdihom se ta svetlobni tok, ki se spušča navzdol, razširi najprej na naše osebno polje, potem se razširi na področje našega doma. Potem se razširi na področje kraja, kjer živimo. Potem se razširi na področje države. Z vsakim izdihom se ta svetlobni tok, ki se dvigne navzgor in spusti na vse strani, zmeri bolj razširja.
dokler z izdihom ne zajamemo cel planetarni prostor. Vdihujemo iz globin Zemlje skozi svoje telo in z izdihom zajamemo celoten planetarni prostor. Povežemo se in prosimo podporne sile Zemlje za svojo osebno pripravo posvetitve. Čim bolj razširit. Z dihanjem se tudi sprostimo. Kar lepo razširit. Drugi del meditacije prosimo podporne sile neba za svojo osebno pripravo posvetitve. Vdihujemo iz neba skozi celo svoje telo in z izdihi skozi stopala si predstavljamo svetlobno kroglo, ki nas utrjuje v zemljo. Vdih iz neba skozi telo in izdih skozi stopala, z vsakim izdihom se svetlobna krogla v globini zemlje pod stopali veča. Pri tem, ko dihamo in se sproščamo, odmislimo vse ostalo in prosimo podporne sile neba za svojo osebno pripravo posvetitve. Z vsakim izdihom se svetlobna krogla veča v globini zemlje. Kar jo večati. Dokler nimamo občutka enako, kot smo prej preželi celoten planetarni prostor, tudi na ta način, z izdihom res povečati v cel planetarni prostor. In še tretji del osebne priprave. Vdihujemo hkrati iz zemlje in neba v srce in z izdihom iz srca ustvarjamo svojo osebno kroglo, ki se zaključi okvirno na ravni iztegnenih rok. Vdihujemo hkrati iz zemlje in neba. In izdihujemo skozi srce v svojo osebno kroglo, ki jo znotraj doživljamo kot ogledalo. Z vsakim izdihom pridobivamo občutek stika z samim sabo, kjer ta naša osebna svetlobna krogla ima znotraj na vse strani ogledalo. Se umirimo, nič drugega zdaj v pripravi ne počnemo, kot z dihanjem se oglasimo in pogledamo v to ogledalo, kakšen potencial, kakšna podoba nas samih se pokaže v tem ogledalu kot priporočilo za našo skupno meditacijo posvetitve, ki sledi. Kar v miru si vzeti par trenutkov še čas. Kaj vidiš v tem ogledalu? Čisto vse odmisli, samo stik z samim sabo.
Tako, zdaj smo pripravljeni za našo skupno telepatsko meditacijo in vas vabim, da se mi pridružite v imaginaciji. V imaginaciji se spustimo kot z dvigalom, postopoma navzdol v središče zemlje, v objem in srce matere zemlje. Vsak na svoj način postopoma se kot z dvigalom v imaginaciji spuščamo navzdol v središče zemlje. Lahko dvigalo gre tudi hitro, kakorkoli, samo pridobiti občutek, kako nas vodi zavest zemlje v svoje središče, da pridemo res v izvor, v središče zemlje. Ko pridemo v središče zemlje, pokažemo na svoj način priklon in se postavimo skupaj v formacijo kroga, vsak najde svoje mesto. Vsak najde svoje mesto, postavimo se v krog in se primemo za roke, kot da smo dejansko skupaj. Kar si vzeti čas, vse gibe, ki jih tudi v imaginaciji izvajamo, izvajamo posvečeno, ritualno, v miru. Primemo se za roke. Začutimo ta stik z svetostjo zemlje, ki nas podpira. In preden začnemo meditacijo posvetitve, se vsak na svoj način umiri v tem skupnem krogu, da nas res prežame to stanje izvora. Kar začutiti tudi, kot da se dejansko držimo za roke, kako kroži med nami povezava. Prosimo ritualna bitja zemlje za podporo pri naši skupni posvetitvi in najprej prosimo za ritualna bitja elementa ognja in si predstavljamo celoten krog naše skupine v posvetitvenem elementu ognja. Vsi skupaj smo v blagodejnem elementu ognja, v ognjeni krogli. Vdihujemo v tej ognjeni krogli in izdihujemo posvetitev v celoten planetarni prostor. In za to dihalno meditacijo vdihovanja v skupni krogli in izdihovanja v celoten planetarni prostor, vsak na svoj način v mislih izreka posvetitev, ki je svoja osebna in pa za dobro celote. Kar si vzeti čas. Kar dovolite si svoje cilje, želje, hrepenenja
ki jih imate, da odprete v ta tok, kar dovolj si. Kombinirati z svojo osebno posvetitvijo in z dobro celote. Kar širiti, z vsakim izdihom širiti. Bodite natančni za svojo osebno posvetitev za to leto. Natančno dajte izreči posvetitev, to, kar je vaša namera. Blagodejni element ognja na začetku je namenoma zastavljen nam kot danost, da prebije iskra življenja, volja, ustvarjalnost. Ogenj širi v cel planetarni prostor za izdihi. Lepo. Zdaj se blagodejni element ognja spremeni v blagodejni ritualni posvetitveni element vode. Kot skupina se cel čas držimo za roke in smo v vodni krogli, čisti vodni krogli. Na enak način izrekamo posvetitev, vdihujemo v vodni krogli skupine in izdihujemo blagodejni vodni tok v celoten planetarni prostor in na enak način izrekamo posvetitev. Pomislite tudi na kraje, ki rabijo pomoč, na situacije v svetu. Kombinirajte enako v ravnotežju z osebno posvetitvijo. Smo eno z blagodejnim elementom vode, ki je v tem času v ospredju za kvaliteto zdravljenja, intuicije, povezovanja. Čustvenega čiščenja. Prosim, bolj se dejte držati za roke. Lepo. Kar še. Lepo. Z dihanjem smo eno z elementom vode.
In še tretji del. Blagodejna sfera elementa vode se spremeni v element zrak, v ritualni posvetitveni blagodejni element zrak. Prosimo ritualna bitja elementa zraka za podporo pri posvetitvi. Kot skupina smo v zračni čisti krogli. Na enak način oddajamo posvetitev, vdihujemo v zračno kroglo, izdihujemo zračni tok po celem planetarnem prostoru in se posvečamo posvetitvi. Ne biti rezervirani pri svoji osebni posvetitvi. Natančno, dajte določiti posvetitev, svojo osebno posvetitev za to leto. Dano nam je dobiti ustrezno podporo v kombinaciji s posvetitvijo za dobro celote. Kar konkretizirajmo. Čisto nič drugega početi, zelo preprosto, z dihanjem in z točno posvetitvijo. Samo to. Še malo. Še zaključni del naše meditacije. Predstavljamo si, da kot skupina, ki smo v krogu, smo v kristalni sferi elementa vode. Čisti element vode kot kristal, kot kristalno čista voda, ki nas prežema kot krogla, smo kot skupina v kristalno čisti vodni krogli. V tem izviru in ponotranjimo še to doživetje. Samo občutimo, nič drugega ne počnemo, samo občutimo v sredini našega kroga, v tej kristalno čisti vodni sferi, kakšna podoba, znamenje oziroma simbol se pojavi kot odgovor, kot sporočilo za našo posvetitev. Nič ne počnemo, samo dovolimo, da nas prežame v tej kristalno čisti vodni sferi ta občutek in dovolimo pogledati, zaznati, kakšen simbol, znamenje oziroma podoba je znotraj našega kroga. Kar v miru si vzamemo čas.
Če imate občutek oziroma potrebo, lahko ta simbol, znamenje oziroma podobo tudi vprašate kaj konkretno, ker je na razpolago preko inteligence zemlje, tudi da nam da ustrezen govor, če je ta občutek. S tem se simbol, podobo oziroma znamenje bolj nam neposredno približa. Če ni te potrebe čisto v redu, zaključni del naše meditacije je, da ta simbol, znamenje oziroma podoba, ki ga doživljamo v sredini skupine, sprejmemo v svoje srce in v telo. Skozi svoje srce ta simbol, znamenje oziroma podoba vstopi v naše telo. Sprejet kot darilo. Ko vstopi skozi srce, v zaključnem delu v naše telo samo opazovati občutke, še zmeri se držimo za roke. Opazovati občutke, kaj ta simbol, ki vstopi v nas, znamenje oziroma podoba, kaj še osebno v tej končni fazi vsakemu osebno pove. Tako. Preden zaključimo, smo še par trenutkov samo v tišini in se držimo za roke, nič drugega ne počnemo. Samo v miru. V redu, hvala. Vsak na svoj način se zahvali, prikloni svetišču izvora Matere Zemlje in počasi vsak na svoj način z svojim dvigalom se počasi postopoma spet navpično navzgor vrne navzgor v svoj dom. Da si podelimo izkušnje in zaznave tega doživetja, kar počasi lepo se dvigamo vsak na svoj način, ponovno navzgor od tam, kjer smo začeli. V redu, hvala lepa.
Ja, zelo dosta zdravilnih procesov je bilo na razpolago in se je tudi sprostilo. Vabim vas k vašim izkušnjam, da podelite, pokomentirate, s tem bo tudi zrelo, da nadaljujemo z predavanjem, drugače predavanja ne bo. Ja, malo se hecam. Kar lepo bi vas prosil, ker je ta del, tudi tisti, ki ste prvič na naših meditacijah in takih srečanjih, drug del, da si podelimo izkušnje, je enako pomemben kot sama meditacija, da lepo zaokroži, ker si lepo vključite svoj mikrofonček in izvolite. Živjo. Živjo. Jaz lahko podelim, da mi je bila to zelo taka lepa izkušnja. In še najbolj me je nagovoril ta simbol, ki je v bistvu bilo drevo, v bistvu najprej sem videla celo zemljo, zeleno, in pol se je to spustilo, pač moj pogled dol. In sem pristala med drevesi, in pol je bilo tam eno samo drevo. In ko sem to drevo, ta simbol vzela vase, potegnila vase, so korenine, kako bi rekla, ven iz mene, se nadaljevalo v samo zemljo in krošnja ven iz mene, ven nebo, kot vabilo k temu prizemljevanju, pa komunikaciji z ostalimi, povezovanju. Oziroma odpiranje navzgor, sprejemanje in pa, kako bi rekla, trdno stanje v tej svoji moči ali pa v svojem centru, nekako tako. V redu, ja, Andrej. Predlagam, da s tem simbolom, ko boš začutila še delež v svoji osebni meditaciji, ker vidim, da ima več plasti tudi za tvoje delo, s katerim se ukvarjaš, kot en tak ključ, ki pride, ne? Ker večkrat v skupnih meditacijah pride do stanja zavesti, ki je dost bolj presežno kot običajno individualno, ki ga izvajamo, in je to tudi večkrat kot darilo. Ko boš začutila, predlagam, da greš še malo v ta ključ, kaj ti ponuja kot odgovor. Hvala. Živijo, a se slišimo? Ja, živijo. Ja, meni je bila čudovita meditacija in se najlepše zahvaljujem za vodenje. Zelo lepo sem začutila naš krog, našo povezavo. In simbol, ki sem ga zaznala, je bil gejzir. Gejzir. Zdravje in ljubezni. In tako zelo močen vrelec je bil in zelo živ. Hvala. Ja, tudi tvoja zaznava, Polona, potrjuje, da seveda vsak ima nek osebni ključ pri teh zaznavah, ampak to, kar je skupno, dosti je prežeto z zdravilnimi procesi, ne? Se pravi, posvetitve, ki jih delamo, tako, to sem prepoznal kot skupni imenovalec, ne? Ena posebnost teh zdravilnih procesov. Prav, tudi to, kar si zastavljamo za vnaprej. Nekaj te vsebine je tudi pripravljeno v predavanju, če boste dovolj zgovorni, drugače predavanja ne bo. Ja, ampak hočem reči, da je to potrditev tega, da v naši posvetitvi je tako prežemajoča ta kvaliteta tega zdravljenja. Bi še jaz povedala svoje. Ja, Vera, zdravo. Pozdravljen. Ja, tako je. Ta krog je bil izredno, bom rekla, dinamičen. Pretok je bil neverjeten. Meni so se roke in noge, bom rekla, vžgale. Potem pa v sredini kroga, a ne, je lebdelo srce.
In recimo pod srcem so bili pa tudi tako, kot je predhodnica rekla, kot neki izviri, en zraven druga. A ne? In to se pravi, da neke informacije so tudi od tam prihajajo. Recimo potem, ko sem pa jaz to vdihnila, a ne, si pa rekel, pojmo v srce, jaz nekaj srce v srce, a ne, v redu. Ampak ta povezava se je potem še, bom rekla, kot informacija od enega do druga je šla okrog in okrog, a ne, to se pravi komunikacija preko srca. In pa tako sem začutila neko odprtost, absoluten pomoč drug drugemu, oziroma za kar koli rabiš. No. To bi bilo glavno sporočilo. No. Hvala. Ja, hvala, Vera. Zdaj, ta tvoja senzibilnost je še posebej izrazito, vidim doma na tvojem delovnem področju kot ta terapevtska žilca, ne, ker si še posebej prepoznala ta simbol povezavi z zdravljenjem na tej posvetitvi, se pravi, da se da tudi stvari, ki so bile do zdaj nemogoče oziroma težke, bodi si za nekaj dosežt ali pa tudi ozdraviti, da se to da dosežt. Drug del, ki se ga omenila v stiku z skupino, je pa tudi pripravljen na našem srečanju v zaključku kot pogovor. Vas bom povabil, če bomo do te točke prišli, ne, se moramo zdaj potruditi še, vaše predloge za nova mreženja, ker to je ena od nosilnih kvalitet tudi za naprej. In vidim, da tudi preko naše skupne meditacije so bili odgovori v tej smeri, kako na novo se mrežiti in povezovati, in bi vas povabil z vašim predlogom, kako bi z vaše strani, kakšne imate vi ideje, da bi razvijali naprej to mreženje. Hvala. Kar naprej, da lepo krog zaokroži. Ruža, dobar večer. Zdravo, Ruža. Čujete? Evo. Ja sam se iznenadila da je meni osobno u početku odmah došao zračni element. I kad smo bili u zemlji, tako vatra i griva, voda, mir, ali sve nešto mi je otvarala više zračni. Kad smo disali sa srcem, baš više ljudi je spominjalo tu zelenu. Meni je to s jedne strane i neka životna sila, ali ta svakodnevna ljudska ljubav koju dijelimo u svakodnevnom životu. I onda se ona pretvorila u tu ružičastu duhovnu ljubav, ali kao da je nastao jedan snažan entitet, kao da su se ljudi kolektivno udružili i upravo sa tom višom vibracijom duhovne ljubavi je baš onak neki proces preobrazbe krenuo. I na kraju me je iznenadilo, kao bili su snažni stupovi, kao mi to kažemo nadvožnjak, znači koji drže cestu koja ide u zrak, koja premošćuje recimo između dvije planine i tako. Znači neki put koji ide u zraku, ali ima vrlo snažne stupove u zemlji. Evo, ne znam koji je to novi put ili eto. Aha, super, Ruža, hvala. Da, to, kar Ruža govori, jaz prepoznavam kot impuls, ki se večkrat pojavlja med našo meditacijo, da dejte si dovolj svoje ideje, posvetitve, želje, vizije, cilje, bolj konkretno fokusirati natančno, se pravi to, kar duša želi, ne, če čisto
onostavimo, ne, to, kar se res v duši želimo, da znamo preko elementa zraka, ki je povezan z svetom idej, inspiracij, uvidov in pa seveda stika z vizijo, da znamo dost izrazito, natančno, konkretno fokusirati. Tako da, hvala, Ruža, ker to se je večkrat kot impuls pojavil, zato sem vas tudi preko zaznave večkrat povabil, da dejte biti konkretni pri svoji osebni posvetitvi. Ne? Namreč sile razpršenosti so v okolju kot negativni trendi zelo izrazite in ko delamo posvetitve, moramo iti skozi različne plasti. Ena od teh je, da smo res usmerjeni, zbrani in da, tako kot je Ruža rekla, preko elementa zraka znamo potegniti natančno navzdol to, kar si želimo, ne? Da se ne razprši. Kar naprej, da lepo zaokroži. Može, Tatjana. Pozdrav. Hvala na lijepo vođenoj meditaciji. Meni je ona bila stvarno ugodno. Simbol koji sam ja dobila bio je kao izvor, ali taj izvor je istovremeno bio kristalni izvor i svjetlost. Dakle, voda, kristal i svjetlost su se stopili u jedno i kao nekakva identifikacija se pojavila kao izvor života, ali i regeneracije i iscjeljivanja. I na kraju sam osjetila jedno zajedništvo i slogu ljudi. Baš nekako onak, ko ispunjenu sa bezuvjetnom ljubavlju. Ja, hvala, Tatjana. Tle je ena odločilna komponenta, če lahko z moje strani pokomentiram to zaznavo, ki je tudi bila prevladujoča, tako kot je Ruža oziroma Vera že prej izpostavila. Namreč ta srčna kvaliteta je ena od odločilnih kvalitet. Preko nje nam je potem omogočeno, da lahko napredujemo, da gremo naprej, oziroma se proces tudi posvetitve se ustavi. Kot smo prej rekli, tendence proti sile, ki jih je cel kup, ovire, kot prej omenjena razpršenost, tudi te skrajnosti, če ni dovolj, kot je Tatjana rekla, predvsem te nosilne srčne kvalitete, do katere moramo tudi biti zelo konkretni, kaj to pomeni za naše življenje. Ne? Če ni dovolj te nosilne vibracije skozi srce, potem ne gre naprej. Ne? Tako da hvala, ja, ker to je bila še ena od potrditev, ki nam lahko potem skozi ta skupni mozaik, ki ga bomo zdaj še slišali, lahko potem sestavimo tudi en tak povzetek, ne, spoznanja tudi za naše osebne usmeritve na podlagi te skupne izkušnje. Lepo, izvolite ostali, da zaokroži. Lahko jaz, Irena, se slišimo. Dobar dan. Dobro večer. Pozdravljam. Evo, sad da ukratko kažem. Znači, meni su se vodeni element i zračni element spojili. Vodeni element na početku je bio sam, ali kad smo prešli na zračni element, jednostavno to je postalo jedno. Vodeni i zračni element zajedno. Pojavio se kao morski konjić, veoma neobičan. Pojavio mi se morski konjić u sredini i na površini zemlje kao da je iz Tobolca ono pušteno puno malih ovih morskih konjića okolo po svijetu. A kao onaj simbol koji mi se javio u sredini, prvo sam vidjela trubu, bilo mi onak jako čudno, i onda sam na koncu vidjela rog obilja u koje je puhalo neko malo biće, jako duge kose. Znači, kosa je bila dugačka koliko i to biće koje je puhalo u taj rog obilja. I poruka je bila da se i zemlja i sva bića i svemir brine za nas
i šta god da se smisli kao nekakav, kako bi to rekla, nekakva težina koja bi se dala ljudima, nekakav strah koji se u njih ubace, da jednostavno iz prirode, iz svemira dolaze rješenja koja te stvari amortiziraju sa tim rogom obilja. Znači, da se brinu o nama. Ja, odlično, ja, odlično. To, kar Aida komentira, je ena od tudi odločilnih kvalitet za manifestacijo, da smo v dobrem čustvenem stanju, povezava elementa zraka z elementom vode, da dobimo podporo vesolne manifestacije takrat, ker smo v dobrem čustvenem stanju, se pravi preko čistega astrala, da tudi v tem kontekstu, kot smo prej govorili, gremo skozi plasti ovir, med katerimi je, kot je Aida rekla, ena seveda zelo prevladujoča preko počutja prestrašenosti, ker s tem se zapremo pri manifestaciji posvetitve, ne? Da delamo na tem dobrem čustvenem stanju, ki je nosilna podlaga elementa vode, se pravi čistega astrala, dobrega čustvenega počutja, da lahko potem pritegne v stik element zrak, kjer pridejo, se pravi, naše posvetitve vizije preko vesolne manifestacije, da dejansko tok steče. To je zagotovo tudi ena od odločilnih komponent, da gremo naprej, ne? Da nismo v krču strahu. Odlično, Ida, hvala. Ker da krog zaokroži, za vsakega je še namenjeno, tako da krog se še ni zaključil, ker izvolite še ostali. Se slišimo, Robi? Zdravo, Irena. Se slišimo. Mogoče mikrofonček, če se da ki poštimat. Ja, prevečkrat sem tebi poskusila. Zelo slabo se te sliši. Se mene sliši, bom poskusila kaj urediti. Ok, se vrni. Aha, ja, dobro, poštimaj. Ker gremo naprej. Lahko jaz, Julija. Živijo, ja. Ja, hvala, Robi, za čudovito vodeno meditacijo. Meni je bil cela meditacija zelo močna, intenzivna, doživeta. In bi samo te esence povedala, ki so bile najmočnejše. Moč voda, potem, ko je bilo rečeno, da se bolj primemo za roke, sem začutila, da se lahko čist potopim v globino tega vodnega simbola. V zraku je pa bilo, ko je bilo povedano, pol okrog nas se ustvaril en tak rumen zlat obroč, kot mogoče na zaščita ali podpora. Kot simbol sem je pa na začetku tako pokazala prvo ena podoba moškega z zelo dolgimi lasmi, ena divjost, še ne vem iz katerega časa, lahko mogoče še zelo, zelo nazaj. Potem se je pa tako en visoka piramida podolgovata, ki se je zelo svetla, se pravi zlata, svetlikajoča in na vrhu kot ena krogla, iz katere je potem kot bel golob, bela golobica bolj izstopla ven. Tako da, to je bilo tako. Je bilo tudi v osebni meditaciji živalski svet prisoten, zračne ptice. Ja, zelo jasno, čisto, pa močno. Ja, hvala. To so naši potencijali, ki jih večkrat podcenjujemo in jih je treba absolutno dati v ospredje. Tudi v sodelovanju, v skupnih projektih in priložnostih, ki se nam odpirajo. Zapravo, moj predlog je, da tudi po tej plati gremo preko plasti ovir, da nismo kakorkoli ujeti in zadušeni pred negativnimi silami okolja in da se potrudimo, tako kot je Janja zaznala, priti konkretno v stik z svojimi potencijali in jih tudi aplicirati v novem obdobju, tako individualno, kot v skupnem sodelovanju.
ker s tem napredujemo. Ne? Tudi stik z živalskim svetom kaže to povezavo z kozmičnimi kvalitetami v združenosti z našimi osebnimi posebnostmi in potencijali. Kar bi, kar si Janja rekla tudi, če bomo prišli skozi predavanje, ne, zdaj, kaj je še vprašanje, ob zaključku res vas vprašal, kako sami prepoznavate možnosti za naše mreženje za naprej, tako da bom res potem upošteval tudi za nove dogodke, da jih recimo v tem letu poskušamo izboljšati oziroma na drug način potem tudi organizirati. Irena, zdaj se te je pa dobro slišalo, lahko se vključiš. Ja, jaz sem... Oziroma ne, spet trokira, kaj je za isto tehniko. Trokira. Ne vem, bom probala brez... Spet nač. A, zdaj je v redu, ja? Ja. Ja, tisti del, ki mi je bil zanimiv, ko smo v prvem delu... kaj vidimo v gledalu, ne, v tisi krogli, ko vidiš, sem izvidela oko, ki gleda navznoter. In se mi je zelo tako, da se treba poglobiti, ne, da pač pogledati navznoter. Ne. In potem na koncu tisti simbol, ko je, pač ni bil nek simbol, ampak je bolj... jaz sem videla tako eno globino in me vabila v to globino in se mi je zelo, da je to... da je fajn v te globine, no, in je to neko globino in to potem sem povezala s tem, ne, da odkriva te globine srca, ne, da za vse, ne, je to dobro, da bi na tem delali, ne. To je bilo eno tako sporočilo, no. Ja, hvala. Tle bi jaz povezal za zaznavo od Janje, da ko res se poglobimo, pridemo tudi do realnega prepoznavanja svojih potencialov, ki jih potem na pravilen način ovrednotimo to, kar so naši potenciali, preko tudi poglabljanja, kar si Irena komentirala, ker drugače lahko preveč pozunanjeno delovanje tudi dost razvrednoti to, kar sami nosimo v sebi in s tem se zamašimo. Se pravi, poglabljanje ne samo v procese, kar je itak sestavni del tega časa, ne, da smo poglobljeni do spremljanja, opazovanja, ne, vsega, kar se okrog nas dogaja, ampak tudi pri poglabljanju v naše potencijale, ki jih imamo, da jih znamo dobro ovrednotiti, tudi skozi sodelovanje. Odlično, hvala. Kar še naprej, da krog se zaokroži. Mija se javlja. O, Erika, zdravo. Ja, zdravo. Hvala za meditacijo, pa vsem za to močno povezavo, kaj je bilo čutiti, kaj smo se držali v krogu. Jaz sem čutila močne vibracije najprej od vrha glave, pa pol navzdol v bistvu v celo telo. Čutila sem dobro povezavo, pretok v krogu, tak močen pa stabilen. Taka super komunikacija in povezava naša. Simbol se mi je pa pojavil najprej tako kot ena rešetka z okroglimi odprtinami, ki je v bistvu zračna, zračna komponenta, tako kar da bi pihal skozi te lukence. Potem se je pa pojavil kot diamant tak, belo, svetlo, moder. Pa to na začetku, kaj pihal, je bilo tako kot iz hlada, iz tega hladenega dela, globine, hladu, je potem v to toplejšo, v toplino in tak prehod. S tem diamantom, ki se je pa pojavil pol nad to rešetko, nad temi lukencami, je pa v bistvu... sem začutila to povezanost, ljubezen, v bistvu en velik potencial, ki se najprej malo skriva, ki je pač v vseh nas ali pa obstaja, ampak se pole razkrije, ki se dost odpremo in ki se vse
okoliščine dovolijo ali pa mi dovolimo, da, da pride na plan. Tako zablešči in se zasije in lepo. No? Ja, hvala. Ja, zdaj vidim, da se je zaokrožilo, tvoja zaznava samo je bila pika na i, ko vidim, se pravi opredeliti, definirati, dobro vrednotiti tudi skupno sodelovanje, aktivnosti naše, ki je sam ta potem komplementarni del najprej seveda, da pri sebi, kar je Janja prekomentirala, svoje potencijale znamo dobro vrednotiti in s tem tudi enako, kar si ti, Erika, zaznala, skupne potencijale, kako potem definirati naše aktivnosti in sodelovanja. Zdaj, če ste za, bi šli v drugi del, a ste za, gremo še na, na predavanje, ki je pripravljeno danes na temo posvetitve, tako da bi nekje v roku 15 minut. Pol pa še skupni pogovor za naše, bi vas povabil nove aktivnosti. Tako da ta tematika je pripravljena za, prav za posvetitev, tako da bi jo rad podelil, kar so bitja zemlje, poleg meditacije, ki je bila pripravljena tudi te napotke v, v smeri kratkega predavanja. Torej, smo še zmeri v obdobju posvetitve in začetki, kako zdaj posvetitev pri sebi aktivirati. Pričetki so pomembni za, dobro vemo, za zagon novih načrtov in kadar jih izvedemo učinkovito, se nam odpre kreativnost prevzemanja odgovornosti. Odločitve so v tej fazi sestavni del odpiranja procesa preobrazbe. Zakonitosti preobrazbe nam govorijo pomen poistovetanja z cikli. S tem bi začel to predavanje, se pravi cikli. In zdaj, ko smo še v prehodu, predlagam, da razmislite, kaj velja odstraniti in opustiti, da lahko narediš čist prostor za nastajanje novega. Torej, ni smisel samo nalagati nove ideje in producirati vedno več zamisli pri posvetitvah, novih načrtih, ne, ko vemo, na začetku leta se dajo, potem zmeri damo neke nove cilje, kar je tudi v redu. Umetnost je cikličnost spremembe, ko je treba pri sebi nekaj odstraniti, da lahko se rodi in posveti novo. In s tem izpolnimo te pogoje preobrazbe. Predlagam, da si dovolimo tudi pogledati v novo resničnost, ne samo zato, ker se pričenja novo koledarsko leto, predvsem, ker je proces preobrazbe zemlje v nas izrazito prevladujoča značilnost tega obdobja, zaznamovanega z izrazitimi transformacijami na ravni civilizacije in ta vzorc civilizacije je tudi v nas sami. Predlagam, da smo strpni, potrpežljivi, do dolgotrajnih procesov, ki se prilivajo med nami v okolju in enako šteje tudi izvajanje spremembe praktično osebno na lastnem pragu, kar je namen tudi tega predavanja. Torej, da fokusirate na dnevni ravni, na svoj kriterij posvetitve in pa seveda sprememb. Predlagam, da si večkrat naredimo regresijo svojih pomembnih življenjskih izkušenj iz preteklosti, v tem potem najdemo rdečo nit, ki nas lažje tudi vodi naprej pri določenju vizije za prihodnost. Ker je zagotovo tudi nosilni tok prisoten te vrste od rojstva skozi vse cikle našega življenja v preteklosti, potem naprej v prihodnost. Torej, dejte to regresijo večkrat izvest, ker v temu se prepoznava rdečo nit tudi za prihodnost. Ne, in se tudi lažje uglasimo pri posvetitvi za nove načrte. Potem pridemo do tematike vizije. Vizija v procesu zdravljenja nosi v sebi arhetip upanja, zaupanja, milosti in je nosilc vnašanja novega programa življenja pri odpravljanju starega, ki je v primeru zdravljenja povzročil bolezen. V tem primeru vizija vključuje odpiranje skritih želj, ki so bile dolgo obdobje spravljene v podzavesti in prav to je proces zdravljenja.
prisluhnem sebi odkrito. Zakaj? Ko ugasnejo sanje, vizije in želje, radosti duše, potem je, ko govorimo o motivaciji, motivacija je zelo ozka in obremenjena samo z izzivi reševanja stanja. To pa ni dovolj. Ne daje preboja naprej, samo rešuje stanje. Zato predlagam, da prisluhnemo, kaj hočemo in gradimo motivacijo kombinirano seveda z reševanjem sprotnih izzivov, kar je razumljivo in samoumevno, ampak hkrati tudi z neodvisnim delom v nas, ki kreira. Tle bi bil poudarek pri tudi tej posvetitvi. Pot preobrazbe je, kot je tudi meditacija pokazala, preobrat iz pozunanjene razpršenosti v poglabljanje zavedanja in raziskovanja skrivnosti. Več kot zmoreš biti v tem stanju, bolj si tudi notranje izpolnjen. In to rezultira v sposobnost sporazumevanja z subtilnimi svetovi zemlje. Vprašanje je, koliko skrivnosti lahko obdelujemo v sebi, tako da raziskujemo in da se z njimi ukvarjamo, tudi če trenutno nimamo pojma, kakšna je rešitev te ugamke, ampak krati vemo, da je to naša poglavitna tema za zdravje, zdravljenje in odkrivanje svoje naloge. Zakaj? Instant družba nas obremenjuje z pristopi, ki ubijajo poglabljanje v skrivnosti. In to je treba najprej vzpostaviti kot nujno veščino za duhovno rast, s tem se pomirimo, ker je to delo na sebi, ki traja celo življenje. Skrivnosti, ukvarjanje z skrivnosti. In pridemo do, s tem bi se tudi navezal na vaše zaznave, ko je tudi Irena rekla, se pravi, uvidi oko poglabljanja, pridemo do poglobljenih skritih resursov za zdravljenje in za naše spremembe, ki je seveda predočeno vsakmu, ki se odloči iti v to raziskovanje skrivnosti, v raziskovanje svoje duše, ko je potrebno ponotraniti sebe, se odpremo univerzalni zavesti tudi skupne duše bivanja, še posebej, ko si med sebojno pomagamo na tej poti raziskovanja in tukaj bi vas povabil v tem zaključnem delu, da boste sami tudi podali predloge, ko bi si skupaj med sabo pomagali in pridemo do številnih potem simbolov, podob, znamen, ki jih odkrivamo in tle vas vabim res, da raziskujete te skrivnosti, ki sporočajo preko tega vira, kako izvajati to spremembo. Predlagam, da se še bolj razvija razumu komplementarno področje intuicije, še bolj. Risanje, ukvarjanje z simboli, sanjami, zaznavami, se pravi tiste uvide, ki jih dobimo in ne vemo, kaj z njimi, da jih razvozlavate v meditacijah, kot je Andrejka prva, ki je komentirala svoj ključ, je takoj bil en tak očiten indikator, koliko s temi ključi velja še naprej delati, še nadaljevati v tej smeri, ker s tem širimo zavest dopuščanja boljših možnosti za doseganje uvidov, kot rečeno pri tej rdeči niti, do preteklih izkušenj in za vizijo za prihodnost. Naslednja kategorija preobrazba za zemljo, ki je danes neizbežna, to pomeni, da je del naše skupne zavesti, evolucije, transformacije in posvetitve, in smo v neposrednji izkušnji apela po koreniti spremembi stanja zavesti. Torej, bolj kot to upoštevamo za spremembo na lastnem pragu, bolj se nam tudi odpirajo kot nagrada priložnosti preobrazbe. Torej, pristop notranje preobrazbe podpirajo zmeri zdravilni procesi zemlje in to je tudi danes potrdilo preko meditacije. Zavestno prakso dela na sebi, povezovanje z naravo in meditacijami, se zmeri posvečamo tudi področju samozdravljenja in prebujanja svojih potencialov za novo obdobje pri posvetitvi.
predlagam, glede na hologram naše skupine, kako sem pripravil to tematiko predavanja, dejmo si vzeti tudi čas popolnega odklopa. Dejmo to v ritmih. Takrat, ko nam seveda obveznosti to dopuščajo, in ta popolni odklop lahko v miru, zbrano, torej brez kakršnih koli motivcev pozornosti in tudi ne samo motivcev pozornosti od zunaj, ampak tudi lastnih izgovor, da je treba nekaj narediti, ne, res, da je ta odklop tak te pravi, se posvetimo sebi pri planiranju novih načrtov in tudi odločitev. Ne, pri tem popolnem odklopu so pogoji popolnoma drugačni, da bo ta posvetitev imela svoj efekt manifestacije, kar je Aida komentirala preko svojih zaznav. Ne, da pridemo v te ustrezne pogoje učinkovitega, dobrega, čustvenega in ustvarjalnega počutja. In v tem stanju smo pripravljeni, da dosežemo ustrezen, to je Ruža govorila, axis mundi za nove posvetitve, se pravi, da dobimo to povezavo, ki nas potem podpre pri posvetitvi. In pridemo do skritih potencialov teh rešitev, ki so zmeri navzoči v tem nezavednem področju, ki ga raziskujemo, ko se ukvarjamo z skrivnostmi. To so ti viri preobrazbe in posvetitve. In s tem predlagam, da ste konkretni, ne, se pravi pri spoznavanju, kako ti viri delujejo na enak način, kot smo danes v meditaciji svoje zaznave si podelili, kako smo do sebe naravnani, kakšni pristopi vzpostavljajo odpiranje tega vira posvetitve, da na ta način aktiviramo te ustvarjalne procese, skupaj seveda predlog z zavestjo zemlje. Ker s tem odkrivamo sebe v globlih arhetipih in to je skozi seveda stare kulture in starodavna znanja, tudi seveda transcendentalno meditacijo, pa različne smeri psihoterapije, ključ pri odkrivanju naših potencialov preko stika z arhetipi in ti so značilni po izpolnjevanju naših notranjih potreb, po dobrem počutju, samo uresničenju in pa kreiranju posvetitve, da naredi svoj učinek. In tako odkrivamo v sebi arhetipe vizionarja, junaka, zdravitelja, kreativca, karkoli pa če del nas, ta arhetip je potem rezultat ukvarjanja, našega ukvarjanja s temi skrivnostmi, ki jih nosimo v sebi kot nagrada. In to je seveda tudi praktični rezultat merljiv kot uspeh preboja, da res v sebi prebudimo in dosežemo ta preboj v uporabni vrednosti. Torej rezultat, da odkrijemo notranje skrivnosti, se v nas seveda prebudi, to je univerzalna značilnost vrstne prakse, se prebudi potencial, ki ga nosimo v sebi, postane uporaben in ga lahko v tej fazi razvoja, ko pridemo do te točke, potem uporabljamo, kadarkoli želimo. To je cilj. Ko ga dovolj aktiviramo, kadarkoli želimo, lahko ga spostavimo v stanje funkcionalnosti. To so naši potenciali vezani z značilnost arhetipov. In zdaj, ko smo v obdobju, ki ponuja posvetitev v novi cikl, to pomeni svetlobo vizije umestimo na svoje mesto v novo postavitev sebe v čas in prostor, vključuje preobrat starega v novo, kot smo rekli na začetku, dejmo narediti dovolj prostora. Starega v novo, se pravi, ne samo nalagati nove in nove zamisli, ampak narediti dovolj čistega prostora, opustiti tisto, kar je preživeto in s tem sledimo toku ciklo, da posvetitev lahko naredi svoj efekt skozi preobrazbo ciklično in da pride potem do aktivacije novega obdobja. In takrat postanemo ponovno funkcionalni, ampak na nov način, ki ustreza našim novim potrebam in ciljem. To je zelo pomembno poudariti, da prerasamo tist običajen linearni pristop
ki dobro vemo, ne deluje, na ravni civilizacije ne deluje več, ampak da posvetimo se ciklični preobrazbi pri posvetitvi. In za zaključek, preden gremo na še skupni pogovor za naše nove aktivnosti, moj predlog, da je posvetitev učinkovita, potrebuje, se pravi, energijsko gledano, kako se to zgodi, vdih kozmičnega impulza skozi izdih zemeljskega impulza v naše življenje. In to so govorile tudi vse stare kulture, se pravi, da prenesemo novo astrološko konstelacijo iz neba skozi sebe na zemljo in smo del nje. To je energijsko gledano učink te posvetitve, ki deluje in v tej smeri vas vabim, da to sami izvedete. Tako na kratko v par stavkih samo kot informacija. Za tiste, ki vas zanima posvetitev kot program za osebni preboj, to je samo kot informacija, da je odprt vpis za seminar. Seveda je to za zaprto skupino zaokroženo in se zdaj sestavlja vpis. Namreč jaz sem dobil nalogo v tem obdobju dati podporo pri posvetitvi. Začeli bomo 23. januarja in je program v enem luninem ciklu, ki je, se pravi, obdobje kot kompletirano, da lahko ta posvetitev skozi program naredi svoj efekt. Se pravi, posebnost tega programa je za program skupine, ki se posveti novemu začetku za to leto, 2023, in je namenoma program, poleg tega, da je preizkušen, je pripravljen, to sem se pač mogel toliko potruditi kot naloga, posebej program, prav v tem času, da ulovimo val v konstelaciji tega novega leta, 2023. Program vključuje, se pravi, vaje za krepitev zdravja, meditacije za zemljo, metode samozdravljenja, ker proces posvetitve gre kombinirano tudi z samozdravljenjem, delavnico skupno in pa seveda skupna srečanja, kjer se tudi učimo na ravni skupine, domačimi nalogami in pa osebnim coachingom. Če kogarkoli zanima, ta program je na skupni platformi tudi z javnim sektorjem pa z podjetje, kjer z njimi delam specifično posebej, ampak del te platforme je seveda tudi za osebno podporo, kjer je pa skupina zaokrožena in zaprta v omejenem številu, da lahko kot mentor pomagam. Tiste, to je samo kot informacija, tiste, ki vas zanima, imam v četrtek ob 8. zvečer še podrobno predstavitev programa in posvetovanje za vpis. Tako. Zdaj pa ta zaključek. Bi vas povabil tudi na podlagi skupne izkušnje meditacije vašim predlogom, kako bi v tem letu, v novem obdobju, razvijali skupne aktivnosti mreženja, kjer vemo, da imamo dost potencijalov, želj, priložnosti in seveda v živo in pa preko Zooma, bodi si skupne meditacije, različne dogodke, kjer lahko tudi praktično sodelujemo, tudi zaradi različnih pobud, ki jih imamo na področju osveščanja za konferencami, seminarji, simpoziji, pa različnimi dogodki, se pobude stopnjujejo, se pravi, interes se povečuje. Je pa res, da z naše strani moramo zdaj res biti toliko odprti do vaših pobud, da bomo v kratkem času znali potem tudi to konkretizirati v neke nove programe, tako da res vabljeni v tem zaključku, kar nam dost pomeni vaše mnenje, kako vidite, kako prepoznavate, kaj predlagate, da bi v novem obdobju, kaj bi izvajali na kakšen način. Lahko se jaz oglasim, Žiga? Lahko, Irena, ampak mikrofon, če kdaj poskušaj tako kot prej. A se slišimo?
Ja. Ja, jaz bi predlagala te meditacije, da bi imeli, kot je bilo tisto v polni luni, ali pa ne vem, da bi bilo tako, te skupne meditacije se mi zdi, da je res fajn, no, tako eno lepa, mislim, krasna izkušnja, bogata, ne, da bi bile recimo, op, sem jo pa ven. Ja, zdaj glede meditacije zelo dosti zanimanja, namreč v tem času, če ste opazili tudi sami in bi vas, večina med vami ste zverzirani na področju meditativne prakse, se je potencial meditacije v tem času povečal kot potreba za našo osebno prakso. In seveda učinki, ki jih daje meditacija, so še posebej v tem času izjemni, koliko hitreje napredujemo, koliko bolj učinkovito tudi sproti razrešujemo izzive in pa seveda poleg tega, da vzdržujemo dobro počutje tudi, da vse to, kar nam je današnja izkušnja dala, lahko tudi kreativno na ravni skupnih potencialov dosti bolj prodorno gremo naprej. Tako da ta potreba po meditaciji je splošno dost v večjem obsegu in je vsekakor prednostna potreba tudi strani našega zavoda, da bomo organizirali neko kontinuiteto teh srečanj, ker jaz mislim, da je nek ritem. In vaše pobude nam, kot rečeno, dost pomenijo. Meni je tudi ta izkušnja skupne meditacije tudi za organizacijo novih dogodkov dala dost za misel, kako potem konkretizirati na novo. Tako da lahko kar na dan z besedo, ne, glede tudi konkretnih predlogov, tako da bomo lažje tudi sami potem v kratkem naredili nek program. Lahko jaz. Jaz se tudi pridružujem to, kar je rekla Irena, te meditacije o polni luni. A mi je pa že prej prišla ena ideja, tako da bi bilo mi zelo fajn, da bi se enkrat srečali vsi, kjer bi bili na posvečenih teh svetih krajih. In bi se mogoče z enim telepatskim načinom povezanja ali pa tudi to elektronsko, ker zdaj je tako vse možno in od tam se srečam. Ja, super. To so bili predlogi že med korono, če se spomnite, ko smo izvajali skupne meditacije. In če se spomnite, takrat je potem tisti lockdown nekaj malo tako zatrokiral, ampak je pa to izjemen potencial, ne, izvest na ta način. In se popolnoma strinjam, da to je tudi ena od prednostnih, bi rekel, aktivnosti, ki jo je treba dati v planer. Mi dva s Karin trenutno sva še mava nekaj lufta, kljub temu, da sva v določenih projektih zdaj že kar fokusirana, ampak tudi glede na ta januar je še nekaj rezerve pri potem umeščanju v planer, da se te aktivnosti dajo v nek program, v nek, tudi neko časovnico. Tako da to, kar si rekla, sigurno se mi zdi ena taka izjemno kvalitetna zadeva za jo organizirati. Ja. Tudi, če se spomnite sodelovci iz Hrvaške, ne, takrat, ko smo izvajali meditacije med korono, pa je bilo takrat, kako iti čez mejo, pa tisti PCR, kaj vse je bilo, ne, pa na nek način je bila ta želja že takrat tudi čezmejno sodelovanje, pa smo bili na nek način omejeni. Zdaj so druge možnosti in to je vsekakor velika dodana vrednost in večja kvaliteta tudi, da bi za Hrvaško stranjo na ta način to mrežo razvijali naprej. Naj povem kot podatek, mi se trenutno ukvarjamo z razpisom preko Ministrstva za kmetijstvo za pomoč ogroženim kmetijam od požara na Krasu. Sicer so vključene tudi druge kmetije po Sloveniji, ampak fokus je predvsem na te kmetije, ki so bile ogrožene od požara. In seveda se razvija sodelovanje tudi z italijansko stranjo in je, se pravi, ta
kvaliteta čezmejnega sodelovanja vsekakor velik plus in se interes tudi preko teh telepatskih meditacij izrazito povečuje. Tako, zdaj bi vas vabil, da zaokroži še ta zaključni krog, tako kot ste povedali zaznave o meditaciji, enako mislim, da smo potem dosegli učink današnjega srečanja, da tudi res lepo se zaokroži krog z vašimi predlogi, tako kot zaznavate, kaj bi radi podelili kot predloge. Vrože. Meni se je jako dopalo što je Petar i mislim Tatjana kako su predstavili sveti kraj Sardinije, tako da bi moguće mogli se predstavljati pojedini sveti krajevi možda online ili nekom vođenom meditacijom, pa onda kasnije možda i izlet napraviti u stvarnosti. Super, super je. To je tudi že odkljukeno, hvala Ruža. Namreč padla je že nova odločitev, da poleg konferenc, kjer seveda gostimo goste, kjer je neka sestava skupna, gostimo tudi posamičnega gosta in s tem je tudi prilika interaktivno, da se bolj posvetimo določeni temi, samo z enim gostom, je več možnosti za fokus na določen sveti kraj, na določeno specifično tematiko. Z Semirjem Osmanagićem imamo že pripravljeno dogovorjeno srečanje, samo z njim 31. januarja. Z Irmo Dolinar, ki vodi megalitske strukture, tudi pripravljamo za 15. to je nedelja, tudi ena na ena srečanje, kjer bo predstavila svete kraje preko portala megalitskih struktur. In v tej smeri, kar si Ruža predlagala, vas bomo tudi tiste, ki ste zainteresirani, oziroma bomo kar sami potrkali na vaša vrata, tako da ne biti presenečeni, na to vrstna individualna srečanja, ki so hkrati tudi poleg tega, da na Zoomu je prilika, pač koristimo te prednosti Zooma, da seveda prepoznamo, se naredi na predstavitev, če imajo ljudje na posebno potovanja na to vrstne svete kraje, kot sta imela Peter in Tatjana, seveda potem tudi kot vabilo za nek skupen izlet oziroma ekskurzijo. Janja je takrat tudi nekaj omenjala, ko je bila poleti na Hrvaškem v tej smeri, da se predstavijo vaša doživetja, lahko tudi drugi vidijo preko fotografij, in s tem se razvijajo lahko ideje, mogoče tudi za kakšen praktičen projekt. Vsekakor to tudi podpiramo in bo organizirano vnaprej. No, jaz bi mogoče omenila, mene pa pravzaprav ta pater Gržan, ta mi je res, bom rekla, pustil neko tako prijeten občutek in povezavi z njim, no, on ima tudi toliko nekih odkriti, toliko enih doživeti, to se pravi, oziroma njegovega raziskovanja glede tega zvezdja Orion in tako naprej. To se mi zdi, da nam je mogoče malce bližje in tudi izredno, izredno zanimivo, no. Ja. To bi bilo tudi ena taka krasna ideja za naprej, kakorkoli. No. Ja, vsekakor s Karin greva k njemu na obisk čez en teden. Bili smo že zmenjeni v soboto, ampak smo predstavili, ker smo s Karin bila zasedena v projektu in nama je posebej naklonjen in vsakič moram reči, ko se s Karlom srečamo, to je tako ganljivo. Jaz sem neizmerno koležen, nama zmeri reče, jaz se poskušam njemu prilagoditi za termine, on meni nazaj, Robi, ti povej. Veš, hvala, ker opravljate to poslanstvo. Mislim, solze skor v očeh imam, ko se z njim dogovarjam za organizacijo. Ne? Ja. Tako da bomo v torek, danes teden, koga bova osebno obiskala, skarim se tudi v tej smeri pogovarjali.
je tudi darilo za obletnico najine poroke, da greva k njemu. Aha, super. Se je sam naj povabil. Ampak vsekakor bomo z njim tudi se, tudi se pogovarjali za nove dogodke. Je pa tudi on zablokiran, ne, popolnoma. Ja, ja, vem. Sem pa res, moram poudariti, tudi na podlagi zadnje konference, z sodelavci smo še toliko bolj povezani, naklonjeni in so vsi odzivni, tako da če so potrebe tudi za kakšno konkretno delo, projekt oziroma sodelovanje ali pa konference, so vsi zelo odzivni. Recimo Semirja, ko pokličem, on mi javi, može čak i večeras, če želim. Razen če je nekje po svetu, kakor takrat, ne. Ko smo mi imeli konferenco, on meni javi, da je, če ste bili na konferenci, ne, on se je javil iz Dubaja. Ne. Ja, ja. No, in ko sem jaz njega povabil, je rekel, Robi, nema problema, samo jaz sem v Dubaju, tako da dejmo narediti snimko. In isti večer, ko sem ga klical, sva naredila že posnetek. In mene preseneti, ko sem gledal, ko se pojavi Semir, ki ni nič rekel, ne, in potem se je kar pač on uživo priključil preko Dubaja, tako da je zelo odzivan kot vsi in sva zelo hvaležna s Karin, da smo, smo tako mrežo vzpostavili, tako da se kakor bomo nadaljevali v tej smeri. Se pravi, tudi ta Andrej Detela, tam je tako zanimiv človek in on bi nam tudi verjetno mu rekel, veliko lepega bi imel še zapovedati. Tako da... Ja, zdaj glede Andreja, no si Vera, tudi ti si v naši pravzaprav tej druščini, ne. Vsi ti dogodki so pravzaprav se začeli v živo, ko nismo imeli še Zoomov, ko sva s Karin dobila idejo, da bi imeli tradicionalna srečanja na solsticije tukaj na Krasu. In tako smo mi pravzaprav začeli, ne. Tako. Tako da pol prednost te korone, taka kot je bila, je, da nas je postavila na te Zoome in pač koristimo zdaj tudi ta, taka srečanja. Ja, ja. Ja. Še kdo, da lepo zaokroži, se pravi, vaši predlogi, kako bi imeli vnaprej nove aktivnosti mreženja? Ja, tudi jaz bi rekla, v bistvu sem za vse poročila, poročanje iz terena ali pa za teren uživo vseh svetih krajev, posebnih doživeti, karkoli tega, da se deli pa v tej smeri. Je to, kar rabimo, pa nas napolnjuje. Ja, se strinjam. Zdaj, naše izkušnje so že dolgoletne, da ko prideš v lokalni prostor, mi smo tudi preko odstiranja znam prednikov, ko smo imeli predavanja po Sloveniji oziroma druge vrste osveščanja, govorim v živo, ne preko Zooma. Se pravi, recimo, če imamo neko ekskurzijo, izlet, pa da nas neka krajevna skupnost tudi povabi, da mogoče ta doživetje predstavimo na nekem takem kulturnem dogodku, ki pa hkrati, tako kot imamo recimo na Zoomih, tudi je obliki nekega predavanja za lokalno skupnost. Večkrat ti dogodki so, odpirajo vrata tudi za projekte v, v prostoru na ravni občin, ko recimo se udeleži na, na tak dogodek, mogoče kakšen predstavnik občine oziroma krajevne skupnosti in vidijo prednosti recimo za dobro okolje, da lahko kot skupina nekaj dobrega naredimo, ne, ali na področju zdravljenja, turizma, kulture, osveščanja, zdrave prehrane, samooskrbe, zdaj teh tematik je polno. Tako da vsekakor je vredno uravnoteženo razvijati aktivnosti, seveda na Zoomu, ampak res poudarek tudi, kot si sama rekel, tudi v živo. Ne? Ker zdaj nimamo več izgovora s to korono, kot je takrat bilo, tudi realno gledano so bile omejitve. Še kdo da zaokroži?
ni še zaokrožilo. Kdaj boš pa ti, Janja, predstavila to doživetje iz Hrvaške? Ja. Mogoče na kratko predstaviš, kje si bila. V par stavkih večina lahko to lokacijo tudi pozna, ne vemo. Ja, sploh ti, ki so iz Hrvaške. Korčula ima en poseben kraj, blizu Žrnava. Eno tako skrito območje, ki so eni ogromni megaliti, reče se Kočar, in to so res ene ogromni megaliti, ki so tako skale nad teboj in je bogato z naravo, energije mogočne. Mislim, jaz se zmeri tam zgubim in se zmeri najdem in zmeri se mi tako še en košček več od streh. Grandija. Zdaj sem bila dvakrat tam in me to je res za doživet. Tudi imam nekaj fotografij, sem res se zdaj spomnila, ker si me spomnil, da ti pošlem eno res čudovito področje, ki je skrito in tako ne najdejo. Glih tako v skladu z geomantijo, ni tako za masovni turizem. Ne, res. Mogoče še kdo pozna ta področje, tu prisotni, ampak priporočam. Bom pa kaj več, lahko se stavila, no, tako si mi dal eno tak, en puš, tako da hvala. Ja. V kojem področju si pričala, Janja? Nisem te razumjela. Korčula, otok Korčula. Aha, Korčula, aha. Da. Kraj Žrnovog, tamo ima jedno posebno područje, jako zaštiteno područje, koja je baš posebna energija tamo. In veliki, ogromni megaliti, kako so se tako postavili, sve okolo je tako zeleno i onda tamo ovi megaliti. Od kuda, kako bo? Baš tako da. Priporučam. Da. Zdaj, to so lokacije, ki so dosti čiste, neokrnjene in še zavarovane stran od masovnega turizma in kot smo tudi prej govorili o svetih krajih, ponujajo tudi potencijal samozdravljenja. V primeru, da bi izvedli take vrste ekskurzije z rituali, pa podporo lokaciji, hkrati je tudi kot del tega tokokroga tudi proces samozdravljenja, ki jih te lokacije, ki so poleg tega, da nosijo svet izvire, tudi zdravilne, nosijo potencijal samozdravljenja. Tako da ta resurs samozdravljenja tako v sebi, kot tudi v stiku geomantijsko z temi posebnimi blagodejnimi lokacijami je premalo uporabljam. Temu predlagam, da smo dosti bolj aktivni. Seveda pa skozi celovit program raziskovanja, se pravi posvetitve, tudi podpore prostoru, odkrivanja ustvarjalnosti, doživetja, sproščanja in s tem potem je to del tega procesa, ko se skupaj temu posvetimo tudi doživeti pa samozdravljenja, ki je kot del vsega tega. Temu rečemo v turizmu celostna doživetja. Ne? Ja, sem dala tudi na čet. Korčula Kočje se kliče, če bo kdo kaj pogooglal, pa malo pogledal. Seveda, to, kot si rekel, Robi, to je tudi smiselno se pol poveza tudi s kakšnimi lokalnimi oblastmi, z lokalnimi res narediti eno posvetito, en obisk tja, ne, na Korčulo. Sicer ni tako blizu, ampak yeah. Ja, sej v temu vidim, kot si sama rekla, tudi izboljšavo in napredek v našem mreženju, da
za razliko od korona obdobja, ki je bilo tako omejujoče in specifično, da zdaj gremo naprej in konkretno organiziramo to take ekskurzije, izlete. Ja, sicer so lahko verjetno tudi kje bližje, če govorimo na Hrvaški, ki je v Istri, zagotovo je polno kakšnih takih krajev, ali pa v Sloveniji še kje. Ne? Ja, ja, seveda, seveda. Ja, kaj ta Korčula je precej daleč. Ja, ja, ja. Sej to je tudi z časom, ne? Neka lokacija v prostoru, večkrat se prebudi, javi, ki je tudi postane zrelo v skladu z nekim časovnim obdobjem. Tako da najbolj se mi zdi preko te skupne mreže, da spremljamo, kako se ta klic prebuja preko nekoga, ki začuti tako eno veliko željo, da bi podelil, da bi nekaj predlago organiziral in zato tudi danes, če karkoli še, se imate za podeliti oziroma na skupnem mailingu tudi vnaprej. Lahko nam pišete, da bomo primerno organizirali. Ne? Ja, pa še zdaj mi je še nekaj prišlo, ko si prej omenil tega gospoda iz Bosne. Ne? Lahko bi šli organizirano skupaj na ogled teh bosanskih piramid. To je bilo tudi že govora o tem. A ne? Ja, si vabljeni 31. januarja, kjer bomo samo z njim imeli Zoom in seveda bomo v tej smeri se tudi pogovarjali. To je tudi namen tega srečanja. Poleg tega, da se samo z njim, on bo imel kratko predavanje, potem pa drug del, seveda, vaša vprašanja. In namen tega dogodka je tudi to, kar si rekla, da se z njim pogovorimo, organiziramo, kako našo skupino lahko potem skupaj sprejme, da obišče lokacije. Na Bosanske piramide jedino nije dobro ići na jedan dan ili na dva dana. Bilo bi dobro malo duže tamo se ima šta vidjeti. Da. Slažem se, da. Vidjet ćemo šta će Semir onda nam predlaže za našu grupu. Odkuda vabljeni torej 31. Še kdo da zaokroži današnje srečanje? Dobro, za zaključek predlagam, da še doživetje meditacije pa današnjega dogodka, da prespimo in vtisi, ki se vam bojo še porajali, predlagam, če začutite klic, da nam kaj napišete. Namreč prepoznavam tudi ta potencial delovnih skupin, da bi se na novo v novem obdobju tudi bolj konkretno organizirali na različnih področjih, kot je bilo že omenjeno, se pravi, eden od izstopajočih potencialov potreb so vsekakor meditacije, potem seveda naše ekskurze raziskovanja, ko smo tudi že opredelili, področje zdravljenja prostora in pa cel niz tudi drugih, se pravi, panog, da na ta način bi potem znali bolj v definirati tudi v skupne skupine, bodi se geografsko, tam, kjer živite, ali na drug način, po drugem konceptu, da to mrežo različnih skupin, ki se potem med sabo tudi povezujemo, potrebi pa imamo nek skupen ritem preko onlajna, na ta način potem to lepo širi in razvija. Hvala za druženje, sodelovanje. Lep večer še naprej in se vidimo v novi priliki. Hvala. Hvala lepa. Lahko noč. Hvala. Lahko noč.